Spoštovani, prav lepo vas pozdravljam na predstavitvi knjige, moje nove knjige. Že sam naslov Temna stran dela in vpliv anatomije režimsko-udbovskih labirintov govorita sama zase. To je sicer prva knjiga v trilogiji in naslednje izidete pa še jeseni in pa naslednje leto. Zdaj, pri veliki večini mojih knjig, tukaj spodaj so pod temi tremi, ki bojo ena že šla, dve boste še šle, gre za žanr, ki bi ga lahko opredelil kot politični ali kriminalno-politični triler, kot politično kriminalko. Jaz se ne trudim pisati zgodovine, ampak želim razkriti anatomijo delovanja propadlega socialističnega režima in to preko podajanja zanimivih, a žal večinoma tragičnih zgodb iz naše bližnje preteklosti. Enostavno sledim dokumentaciji, imam manj pričevanjem in zagotavljam vam, da dejansko življenje piše bolj napete, presenetljive in presenetljive zgodbe, kot si jih lahko izmisli najbolj bujna literarna domišljija. Zdaj prva knjiga, ki je zdaj pred vami, nosi naslov Edi Kocbek in prijatelji v delovi Črni luknji. Najprej obdelam v tej knjigi sramotni način, kako sta oče in mama dela. Slovenski poročevalec in ljudska pravica, kako ste se s kjem lotila Edvarda Kocbeka za prijatelji Edija in kolateralno napadla tu še Borisa Pahorja. Zunanji razlog je bil za vrh partije nespremljiva Kocbeka knjiga štirih novel Strah in pogum. Notranji razlog po odločitev Kardelja Kidriča, da se je treba otresti nezanesljivega medvojnega in povojnega krščansko-socialnega političnega sopotnika Edija Kocbeka. Nadaljujem z opisom poblaznelih napadov Gorjupovega dela na Edvarda Kocbeka in Borisa Pahorja ter Kocbeka okrog somišljenikov, sodelavcev in prijateljev, prvič ob Kocbekovi 70-letnici, se pravi leta 1470, drugič po tržaškem izidu 18. marca 1575 Kocbekovega pričevanja o povojnem poboju domobrancev. Glavna akterja v tem medijskem pogromu sta bila usmerjevalec in kapetan delove ladje Mitja Gorjup ter slepi izvrševalec, slovenski pisatelj Jože Javoršek. Sledi še poglavje odnosu Gorjupovega dela do zaradi Edvarda Kocbeka zaprtih in priprtih Viktorja Blažiča in Franca Miklavčiča ter zadnje poglavje o nenavadnem ali če hočete zanimivom udbovsko-režimskem sijamskem dvojčku Gorjup Javoršek. Druga in tretja knjiga boste vsebinsko zajemali predvsem delov temačni odnos do veleimigranta Cirila Žebota, dalje do odstopljenega predsednika slovenske socialistične vlade Staneta Kavčiča, spravne spomenke Hribar. Nekaj malega bo povedanega do še v delu, že v prvem delu že omenjenega Borisa Pahorja. Opisamo tudi oportunistično reakcijo dela do cestne afere, ter seveda spregovor o vseh udbovskih konfidentih, ki so delovali v delovi hiši in nekaterih tajnih udbovskih zaupnikih, ki so kot zunani sodrutniki pisali za to hišo. Razkril bom tudi, ali je bil znani delov novinar Danilo Slivnik, resnično sodelavec udbe s kodnim imenom Potnik, ali pa so mu to nekateri krivično naprtili. Žal bo v nekaterih konfidentih tajne politične policije povedano več, o nekaterih manj, o nekaterih sploh ne bo ničesar napisanega, kar pa je nujna in neizogibna posledica tega, da je večina udbovske dokumentacije končala v termični obdelavi, izpuhtela v zrak, prozoren zrak, kot bi rekel mojster Shakespeare, in mehanski obdelavi se spremenila v papirnato kašo. Ker pa slabo iz sebe tudi vedno nekaj dobrega rodi, bom v zaključevanju trilogije obdelal prvič tudi štiri delove novinarje in novinarko, ki jih je Udbar nadzirala pod kodnimi imeni Jakobinec, Prijatelj, Blaž in Priloga, ter drugič opisal lepo in spodbudno zgodbo v novinarjih alternativcih, kjer nastopajo tudi delovi časnikarji. Najbolj me je osupni dokument iz akcije Vipava, udbovske akcije Vipava. Gre za udbovsko iskanje avtorja sovražne anonimke, kjer izvemo, da je glavni urednik dela Mitja Gorjup omogočil Udbi,
tajni dostop do vseh tipkopisov, pisalnih strojev, novinarjev in uslužbencev dela. Tako je z eno potezo Mitja Gorup ovadil množico svojih uslužbencev. Ime delo izhaja, kot je to zapisal vodnik prvega dela, 1. maja 1959, komunistični voditelj Miha Marinko, navajam. Za ime delo smo se odločili zaradi revolucionarne tradicije, ki si jo list ustvaril pred vojno in v vojnem obdobju. Konec citata. Tu je slikovni dokaz njegovih besed, namreč ovojnica zadnje številke dela v vojnem obdobju. Tukaj je slika, fotografija, ko prihaja iz tiska prva številka dela. Mož s klobukom je bivši direktor slovenskega poročevalca, sedaj že glavni urednik dela, Rudi Jan Huba, ponarodelo, hudobec, hobec tudi. Tako so mi povedali tisti, ki so takrat to spremljali. Fotografija Edija Kocbeka, partizansko ime Pavle, kot glavne osebe napadov slovenskega poročevalca, ljudske pravice, dela, ljubljanskega dnevnika, primorskega dnevnika in še mnogih drugih slovenskih in jugov medijev. Zato je Kocbek osrednji lik prve knjige temne trilogije. V slovenskem poročevalcu, očetu dela, je najhujši napad na Kocbeka izvedel bivši vosovec in oznovec, že omenjeni Rudolf Jan Huba. V ljudski pravici, se pravi v mami dela, pa Kocbekov medvojni partizanski tovariš Tone Pfeifer. Poleg tega se je Kocbeka v ljubljanskem dnevniku, tu je slika na desni, lotil tudi pisatelj Miško Kranec in si tako prislužil mesto v slikovnem delu knjige, čeprav ni napisal to v predhodnikih časopisa Delo. To je zdaj fotografija Borisa Pahora iz obdobja, ko je pisal navdušujoče v Kocbekovi knjigi Strah in pogum. Seveda tako ni mogel pisati v Ljubljani. Nihče ni mogel pohvaliti Kocbeka v Ljubljani. So bili samo napadi. Še na kongresu slepih so ga napadali, čeprav knjige seveda niso mogli prebrati. Ampak je to pisal Boris v Trstu, v zamejstvu torej. V knjigi Boris Pahor v žrelu udbe sem razkril, kako je od takrat naprej začel intenzivno udbovsko zalozovanje Borisa Pahorja. Kodni meni nadzora sta bila Jambor in Ljubljančan. In to se je v glavnem dogajalo v Trstu, udba se je namreč tam skrivoma sprehajala skoraj tako brezskrbno in gladko kot v Ljubljani. Ob Kocbekovem visokem jubileju, 70-letnici, se je delo poimensko v njegovem imenu glavni urednik Mitja Gorjup odločilo lotiti se Kocbeka. Za izvajalca je bil določen Jože Javoršek, slovenski pisatelj in tajni udovski vduh, kodno ime Pieté. Tu je prikazano Gorjupovo pismo poslano politično-kulturni partijski eliti, ne samo partijcem, vrhu partije tudi Josipu Vidmarju, kako se namerava delo lotiti Kocbeka, oziroma kako se delo namerava te 70-letnice lotiti. Jaz imenujem tega človeka na levi strani, Mefisto. Namreč, Kocbekov medvojni tovariš Jože Javoršek, partizansko ime Franček, se je na to v delu, v 13 sobotnih nadaljevanjih, lotil Edija Kocbeka in njegovega kroga, ki jih je posmehljivo imenoval Pičevci, po bibliotekarski kratici Pič za njihovo revijo Prostor in čas. Začel 28. septembra in končal 28. oktobra leta 1974. Gorjup v delu seveda ni spustil ugovoru na to javorško oblatine Kocbeka in prijateljev. Napadi so se nadaljevali in razširili po leti 75 v javorški knjigi Pičevci. Kot ilustracijo podajam javorško pasus o Borisu Pahorju, kajti Mefisto zaradi svojih besed v Pičevcih pričakuje Pahorjev proti napad. Citiram, kar vidim, kaj vse bo napisal zoper mene, ker sem se drznil dregniti v tržaško stršenje gnezdo. Živčno mi bo pregriznil vsak stavek, zviral se bo po mojem pisanju, kot bi ga metalo Božje. Pluval bo od besa premalo potešeni snovi sovraštva. Klical bo na pomoč pamet in nespamet, ter s histeričnimi meči razuma mahal tako brezsmiselno, da se bodo ostrine oprem za mahu skrhale. Očital mi bo mater in očeta, preteklost in prihodnost,
slog in seveda misli. Očital mi bo pač vse, kar mu bo pena jeze naplavila do pameti, njegova pamet pa se bo po penah seveda brezupno izgubila. Kakšen klavrnik. Bojim se, da bo treba v Trstu postaviti spomenik slovenski provincialni neumnosti. Na spomeniku samo dve besedi in vsi mi bodoči bodo zavzdihnili, ko bodo prepoznali ime tistega, ki se podpisuje Boris Pahor. Mislim, da komentar ni potreben. Ob tem se seveda sprašujem, kakšni besi so spopadli Edvarda Kardelja in ostale voditelje slovenskega režima, najvišje rangiranega kulturnika Josipa Vidmarja, vodstvo dela na čelu z Mitjo Gorjupom in pisatelja Jožeta Javorška, da so v Kozbekovi čestitljivi 70-letnici načrtno blatili največjega živečega predstavnika slovenskega duha in hkrati pomembnega voditelja osvobodilnega gibanja slovenskega naroda. No, že tej knjigi skušam na to odgovoriti in še bolj bom to razdelal v epilogu k trilogiji temačnega dela. To vse, kar se je doslej dogajalo s Kozbekom v delu, v ljudski pravici, v sporočevalcu in druge po medijih v Sloveniji in Jugoslaviji, pa je bila petarda v primerjavi z atomsko bombo, ki je eksplodirala 18. marca 1975, še danes. Imamo popotresne sunke te bombe. Ko sta Boris Pahor in Alojz Rebula v Trstu objavila knjižico Edvard Kozbek, pričevalec našega časa, in nje je tudi samo spraševanje Kozbeka. Najvažnejši del je Kozbekov pisanje v povojnem poboju, danes bi rekli množičnem umoru, vrnjeni domovrancev. V knjigi je vsebina tega samo spraševanje dokaj natančno opisana. Reakcija vrha režima je bila strahovita. Enoletna medijska kampanja proti Kozbeku, razmišljanje o kazenskem pregovnu Kozbeka, Pahorja, Rebule in tako dalje. Tu je slika tistih ljudi, jaz jim pravim množični morilci, ki jih Kozbek imenuje kot tiste, ki so krivi velikega pomora Slovencev po drugi svetovni vojni. Vidite, verjetno prepoznate Kardelja, Kidiča, Mačka, Marinka, Krajgerja in Lidijo Šentjurc. In zato lahko razumemo tudi težo reakcije in silovitost reakcije komunističnega vrha, ker jih je Kozbek načel tam, se pravi na temelju, na katerem je bila njihov oblast, na krvavem temelju, na katerem je bila njihov oblast zgrajena. In Kozbek je zahteval v tej knjižici nič več in nič manj kot priznanje krivde in prevzem odgovornosti tistih, ki so to krvavo rihto ukazali, se pravi teh. Večina teh je bila takrat še živih. Zato to taka strahovita reakcija. Takoj po izidu pričevanja so začeli tajno zasedati politični ter udbovski organi. Tako na primer 8. aprila 1975 na strogo tajni seji tiskovnega sveta pri RKSZL Mitja Ribičič v dolgom uvodu v funkciji predsednika tega sveta v neusmiljeno odrihal po Kozbeku in Pahorju. Sej sta predstavljala tudi dva iz širših delovih medijskih logov. Ivo Vajgl, novinar ljubljanskega Tanjuga, kot večletni dopisnik RTV v Trstu, se je večkrat oglašal v delu in Boris Cepuder, urednik naših razgledov, ti so bili sestavni del delove hiše, ki bosta dala pomemben prispevek k medijski gonji proti pričevalcu. Kakorkoli, iz Ribičičevih tirad omenjam samo to, kar se neposredno tikalo dela in kar vidite na zaslonu. Citiram, politika založniških hiš, kulturnih rubrik, časopisov, RTV, dela, simpozijev in slično, naj vodi računa o budnosti do avtorjev tržaške brošure in simpatizerjev avtorjev. Jasno povedati, do kje je literatura, kje pa začne politični pamflet in zloraba knjige. Ribičičev ekspoze je nato začel cirkulirati po režimskem omrežju, kajti Mitjevo za širšo javnost nedostopno razpravo in sklepe z tega tiskovnega sveta so na široko distribuirali po oblastni strukturi. Tako je, na primer, sekretar Republiške konference SDL Milan Kučan kot gradivo poslal skoraj 50 vabljenim na 16. aprilsko sejo predsedstva izvršnega odbora RKSDL. Aprila 1975 je s Kozbekom obračunal tudi Centralni komite Zveze komunistov Slovenije. Slavko Fras, odgovorni urednik dela in udbovski konfident, je posledično moral na željo Franca Šetinca poslati poročilo delovih dopisnikov o odzivih terena
na sejo centralnega komiteja. Tukaj je faksimile tega Frasovega pisanja Francu Šetincu. Ultrarežimsko delo je aprila 1975 intenziviralo napade na Kozveka preko prispevkov Mitje Gorjupa, povzetkov govorov Janeza Vipotnika, Franca Šetinca, Toneta Fajfarja in Marijana Brecla, ter z velikim uvodnikom sekretarja RKSSDL Milana Kučana v sobotni prilogi. V naših razgledih, ki so bili del medijskega kraljestva, ki ga je nadzoroval Mitja Gorjup, so 9. maja 1975 presenetljivo objavili Kozbekovo tržaško pričevanje. Pahorjemu zalivu in Kozbeku niso zato dali nobenega honorarja, torej šlo že čisto kraj intelektualne lastnine. To seveda ni bilo pomembno. In na take stvari se seveda prejšnji propadli socialistični režim itak požvižgal. Pomembne je, da so Kozbeka sisnili v jekleni sendvič prispevkov, ki so blatili pričevanje. Skratka, šlo je za prefinjeno medijsko kombinacijo, ki naj bi zminimizirala objavljeni Kozbekov intervju v Trstu in avtorja postavila na laž. Sledila je nova kanonada napadov delove hiše na Kozbeka. Strani politikov, novinarjev, pisateljev, sodelovali so France Popit, Mitja Ribičič, Tone Fajfer, Josip Vidmar, Bogdan Osolnik, Marita Čepe, Ivan Potrč, Mitja Gorjup, Jože Šircl, Jože Javoršev, v Jugotisku pa tudi Vlado Jarc, Ivo Vajgel in zopet Jože Javoršev. To je fotka, ki ni v knjigi. Pred dnevi je objavil Bojan Požar na svojem Twitterju. Sama po sebi ni nič posebnega, vendar je v zvezi s to knjigo zelo pomenljiva. Namreč maja oziroma junija 1975 sta oba obračunavala s Kozbekom, Kučan prikrito in zvito v Delu, Vajgel pa odprto in zelo grobo v Borbi in v Vjesniku. V samostojni Sloveniji sta oba naredila blesteči politični karieri in skoraj natančno 44 let po njunem javnem obračunu s Kozbekom ju najdemo sredi Ljubljane v prijetnem klepetu, kar je zopet nekaj čisto normalnega. A človek bi se vendar ob tem želel, da bi se naprej vsaj Kozbekov javno opravičila. Tu vidite slike Ivana Potrča, Josipa Vidmarja in Heinricha Bela. Je pa Kozbeka takrat sredi pljuvalne medijske kampanje v Jugoslaviji mu je priskočil na pomoč evropsko ugledni in vplivni Frankfurter Allgemeine Zeitung, v tem okviru predvsem nemški Nobelovec in velik borec za pravice zatiranih literatov Heinrich Bell. V boju proti njemu in fazu nasploh je vrh režima poslal slovenskega kulturnega papeža Josipa Vidmarja in pisatelja Ivana Potrča, pa tudi zlobnega Jožeta Javorška. V tem boju je močno sodelovala tudi delova medijska hiša. Nekakšno kulminacijo, ne pa še konec napada na Kozbeka v Delu, je pomenil članek Mitje Gorjupa 20. septembra 1975, kjer zapiše, to vidite zapis v Delu, da je Bel na avstrijski televiziji izjavil, citiram, kako pavšalno so Slovenci pobili 10.000 domobrancev Heim Verleute, trdi, da so se domobranci borili proti okupatorju in proti komunistom. Konec citata. Odkot sedaj ta nesmiselna Belova trditev? Preprosto iz udbojske informacije o političnem vodstvu, tukaj vidite, 9. maja so poslali političnem vodstvu, tukaj piše, ne, se malo povečal ta del udbojske informacije, če primerjate obe informacije, vidite, da je prepis goril iz udbojske informacije. Čeprav ni bil naslovnik Gorjup, se je nekako dokopal do te informacije in jo zdravo zagotovo objavil. Zato, da bi se sramotenjem Bela diskreditiral njegovo obrambo Kozbeka. Kozbek je zaradi tega pridobil originalno izjavo Bela, ker se vidi, da je ta seveda kaj takega ni izjavil. To je povzel tudi potem to izjavo Šetinc na nekem zboru v Portorožu. Namesto, da bi blamirali Kozbeka, sta se blamirali Gorjup in Šetinc. Čeprav je to se postalo javno še mnogo let kasneje v Novi reviji, ko je, mislim, da si ti objavil, ne, pripise Kozbeka v dnevnik, kjer se ta zgodba opisana. Ti si to objavil v reviji, potem se je oglasil Šetinc in rekel, kako smo mogli se tako zmotiti, da so nam naši neki ljudje na Koroškem, ki gledajo televizijo, to povedali. Še pri upravičevanju ni povedal, da je to prebral iz udbojske dokumentacije, ki je bila pa njemu namenjena Šetincu, ne pa Gorjupu. Se pravi, nekdo je Gorjupu dal
kaže, kako dobre zveze ima v Udbi. Verjetno, mogoče mu da celo še tenc, ne vem, se to zdaj ni toliko važno. Bode oči, ne ta prepletenost Gorjupovega pisanja in tajnih udbovskih informacij, namenjenih slovenskemu komunističnemu političnemu vodstvu. In to je iz slike jasno razvidno, iz dokumentacije jasno razvidno, kako sta te dva stavka, njegov stavk v delu Gorjupov in da je to čisti prepis praktično udbovske informacije političnemu vodstvu. Zdaj pa marca 1976. Po letu dni se je medijska kampanja proti pričevalci vnesla, a sredi maja je sledila dvojna aretacija dveh Kocbekovih podpornikov, Viktorja Blažiča in Franca Miklavčiča, zaradi njunih anonimnih prispevkov Tržaškem oziroma Pahorjevem zalivu. Udba jo je sicer kot avtorja tajno razkrila že sredi novembra 1975, kar je lepo vidno na tej sličici. Tu je dokument, ki je na koncu vidite, zdaj imamo identificirana že dva avtorja v decembrski zaliv. Boris Pahor, Blažič in Miklavčič, mislim, da bojo z anonimnimi imeni prikrili svoje prave imena. No, udbovci so zlaka prišli do teh ugotovitev. Predvsem so to dobili s prisluhov v Kocbekovem stanovanju, pa seveda s spremljanjem Borisa Pahorja v Trstu. To so fotografije obeh priprtih, obtoženih in obsojenih Kocbekovih asistentov, kot se je v njima izrekel slovenski partijski šef France Popit, ki ga je Stane Kavčič v svojem dnevniku opredelil kot silaka premetene pameti. Ker je bil Blažič novinar Dela in njegova kolegica, tukaj prisotna tudi, Alenka Puhar je jo kar odneslo k uredniku in citiram njeno izjavo oziroma njeno pisanje, o tem dogodku. Vse to je nezaslišano, bomo ja kaj naredili. Doživela sem mrzel tuš. Vsu se je v obliki ostre plohe besed, ki je narasla vjezno vpitje, od nje mi je najbolj ostalo v spominu, da gre za vohunske zveze z agenturo v Trstu in da naj se poberem in nikdar več ne odprem ust, da se mi ne bo še kaj podobnega zgodilo. Še huje je to, da je na zahtevo sodišča Delo poslalo nič kaj prijazno karakteristiko Blažiča, podpisan je odgovorni urednik Slavko Fras, kar mu je konkretno škodovalo pri odmeri višine kazni, čeprav je bila ta že tako ali tako odločena na višjem političnem mestu. Tu je seveda to zadevno Frasovo pismo sodišču. Ko sta bila Blažič in Miklavčič obsojena, je Boris Pahor z vsemi svojimi očmi, ki jih imel na voljo, udrihal po sodbi in režimu. Januarja 1977 je poslal tudi pismo slovenskim književnikom, kjer apelira, naj se zavzamejo za oba zapornika. Nekaj jih je pismo posredovalo Udbi, med njimi tudi pisatelj in novinar Dela Peter Božič. Ima pa danes zato Peter Cinkaroš spomenik v Ljubljani in paradoksalno prav tako tudi od njega zašpecani Boris Pahor. Razumi, kdor moreš. No, to vidite poročilo Zemljaričeve Udbe o tem Pahorjevem pismu. Tit in ostalim vodilnim komunistom je politični proces proti Blažiču, Miklavčiču in še mnogim drugim kritikom režima mednarodno zelo škodoval. Tukaj so novinari New York Timesa v Ljubljani, pisajo Evropski tisk, Delo pisalo sem kakšno vrstico, oziroma najeljstvo Milana Medela z dnevnika, da je spluval Miklavčič, čeprav ga ni imenoval. In zato so se po mučnem cincanju v vrhu režima v Beogradu, objavljen tudi v knjigi Titovo omahovanje okoli tega, zato je tukaj Titova slika, odločili in novembra 1977 amnestirali 218 ljudi, obsojenih za politična kazniva dejanja. Tudi Franca Miklavčiča in Viktorja Blažiča, ta sta bila tudi zajeta v tej milosti. Za njima je bilo 19 oziroma 15 mesecev strogega zapora zgolj zaradi izraženja svojih misli. Zdaj v zadnjem poglavju obdelujem udbovstveni režimstvo Gorjupa in Javorška. V udbovskem delovanju Javorška je več znanega. Čeprav je bil Gorjup bolj nevarno v duh, saj je bil na taki poziciji, da je z eno samo besedo lahko pod nadzor spravil in sem že pokazal, kako množico novinarjev. Te slike ni v knjigi. Meni je določene težave povzročilo razkrivanje, zakaj je vrh slovenskega režima
na čelo delove velike medijske hiše, ki je bila izjemnega pomena za ohranjanje njihove enostrankarske oblasti, postavi 27-letnega Mitjo Gorjupa. Vedel sem, da je Ribičičev sorodnik. V čislih pri Janezu Vipotniku, predsedniku SDL takratnega, ki je bil ustanovitelj dela. V dobrih odnosih z mačkom Ivanom, da ne govorim, kakšen vpliv imel on. To vse to ne bi štelo nič, če ne bi bil v pogodu slovenskemu Titu Edvardu Kardelju. Žal sem se šele potem, ko je bila knjiga že v tisku, našel dokumentacijo o velenebni mladinski proslavi v Kozjem sredi septembra 1969, ki je organiziral Gorjup in na kateri je govoril Edvard Kardelj. To je slika. V zadnji je Franc Leskovšek Luka, časni predsednik takratnega zveze borcev. Tu je fotka z tega dogodka in naslednja še kaže 15.000 glava množico mladih. In Mitja Gorjup je stal na govorniškem odru v prvi vrsti tik za Edvardom Kardeljem, skupaj celotnim komunističnim vrhom Slovenije. To je seveda močen indic za boljše razumevanje meteorskega spona mladega Mitje Gorjupa. In da še nekaj o demokratičnosti Mitje Gorjupa. 4. februarja 1975, ko se je razpravljala o tem, da je o tistih profesorjih na FSPN, ki bo treba vršiti iz učnega procesa, je Mitja Gorjup na seji predsedstva CKZKS med drugim dejal tudi, da mi pa imamo veliko možnost manipuliranja z informacijami in za ustvarjanje klime. Izseček iz te seje vidite na sličici in s temi besedami je nazorno opisal, kako sramotno je deloval v 7-letnem vodenju delove hiše. Nenadna smrt pa je oktobra 1977 prekinjala njegovo manipuliranje z informacijami. Na žalni seji za preminulim Gorjupom je govoril sekretar republiške konference SZDL Milan Kučan, logično, ker je ustanoviteljica dela bila prav SZDL. V podkrepitev pa javorškove režimskosti pa sem v knjigi podal pasose iz njegovega pisma Pepsi Kardelj, soprogi Edvarda Kardelja. Pismo je datirano na 30. december 1978, citiram. Zame je največji Slovenec vseh časov. Poleg tega pa v svoji mili preprostosti in človeškosti, tako neskončno dragocen, da si človek brez njegove socialistične, humanistične misli, ki je nam iz svetu odprla nova obzorja, življenja sploh ne more več človeško zamišljati. Ure in ure premišljujemo o tem velikem človeku, največjem darilu, ki ga je zgodina dala Slovencem. Dovolite, prosim, če mu v novem letu 1979 poveš, kako neskončno ga imamo radi in kako vroče mu želimo zdrave in s tem večje sreče za nas vse. S tem nagnusnim javorškovim prilazovanjem zaključujem prvo knjigo temačne trilogije in tudi premierno predstavitev Ljubljani. In vas hvala za pozornost in če ima kdo kakšno vprašanje, dodatek, mnenje, izvolite.